našlo. Te posode, ko jih človek ne najde, pa vedno sam letijo vse po... Aha! Eureka! Varilci in vakumirke 70. prejšnjega stoletja. Takrat so k nam prišli navadni varilci folije. Ti imajo funkcijo varjenja, ne pa tudi funkcijo vakumiranja. Primerni so, kadar varimo stvari za ozmrzovalnik, za ozimnico. Kaj to naredi? Noter je žička, ki enakomerno zavari vrečko. Ko se lučka prižge, ko se sliši klik, je to zavarjeno. Taki varilci folije so primerni tudi za kakšne ostanke prigrizkov, nekaj, kar pri meni sicer ne ostane. Tako, klik, klik in ostanek je zavarjen. Primerni so seveda tudi za kako drugo varjenje, torej različnih stvari. Če se gre na morje, pa je treba kaj spakirati, ali pa kake ostanke igrač, bižuterije, skratka, to je klasičen varilec. Potem nekje v 90-ih pa so si izmislili hibrid. S tem, ko rečem hibrid, to pomeni, da ima nek kvazi zavk kanal oziroma motorček, ki naredi nek rahel vakuum. Vrečko imam sicer že od ta pravi vakumirk, a bi vam pa rad pokazal razliko med močjo vakuuma. To se mora takole noter ustaviti. Pri teh hibridih, naj vam povem, navadne vrečke ne primejo. Probal večkrat, zgubil živce, ne splača se. No, debej, no, tak. Zdaj se prvo vklopi ta ventilatorček. To zna malo trajati. In vse skupaj zavarimo. Prvo se stisne ena stran, da se aktivira vakuum, nato se stisne druga stran, da se aktivira varjenje. A to ti kaj ugasneš, lučka, ali? Verjetno ne. Mislim, da je to že 5-krat zavarjeno. In res je. Tako. Torej, pri navodilih bodite pozorni, ko se prebere, a lučka ugasne, a se lučka pržge, kadar je varjenje gotovo, da ne pregrejemo tele nitke, ker so zelo težko dobavljive kot rezervni del. Potem pa so tukaj malo bolj resnejše mašine in tem se reče vakumirke. Te uporabljajo vakuumsko črpalko, preko katerega se iz tega vakuumskega kanala vse zrak stisne iz vrečke. Ta se nepredušno zavari, ker je pa ta vrečka tudi močnejša in debelejša od navadnih, se ta vakuum res lahko dolgo obdrži in tudi sama kvaliteta hrane je brez konkurence. Recimo za ozimnico oziroma, ne vem, suho sadje varimo vedno tako, da je groba stran spodaj, da lahko čim več zraka se stisne ven, gladka zgoraj. Varimo recimo suho sadje. Tukaj je zdaj tako, imamo vedno program, da samo zvakumira brez varjenja ali da zvakumira z varjenjem. Izberemo to in pritisnemo, da se ustvari vakuum. Ko bo vakuuma dovolj, moramo držati, ko bo vakuuma dovolj, se bo črpalka sama ugasnila in vrečka se bo avtomatsko zavarila. Pri recimo sadju, kot so fige, zna trajati zaradi tega, ker res dolgo iztiska, ampak zvakumira pa the best. Tako, če smo bolj porcijski človek, si recimo lahko pripravimo mešanico za juho, pa da potem kar jemljemo iz hladilnika oziroma zmrzovalnika. Prižge se lučka, to pomeni, da je vakuuma dovolj, mašina zavari in se tudi avtomatsko ugasne.
Če imamo ozke vrečke, dokler jih spravimo v kanal, lahko varimo tudi po 2 vrečki naenkrat. Pomembno je samo, da jih dobro nastavimo. Te mašine rabijo malo prakse, ker so malo trmaste s tem svojim vakuumom. Sploh, če je tule tale del že izrabljen, to se seveda zamenja za male pare. Tako. Odvisno od vakuumirke, ko jo imate doma. Če morate takole stisniti, ne boste tako kot jaz, pa si dajte zamenjati tole folijo. O glavnem, ampak, kaj sem hotel reči, 2 naenkrat imamo zavarjene. Če se gre na piknik, pa je doma cela salama, dajte jo zrezati, se zrezana lepo da v vrečko in se zavari. In to je v bistvu isto, kot če bi v trgovini kupili narezek. Ta je šla pa lepo. To so samo eni od primerov, kaj vse se z vakuumirko da. Eden novejših, popularnejših pa je vakuumiranje za sous vide. Sous vide je francoska tehnika, pri kateri se v bistvu živilo da v vrečko z marinado, začimbam, ta se zvakuumira, vakuum naredi, da se pore odprejo, marinada se lepše infuzira v meso, v ribo, pač karkoli mi vakuumiramo. In ker je ta vrečka dovolj močna, se vred s to vrečko da potem to v pisker oziroma v sous vide na točno določeno temperaturo in se tam počasi kuha. Tu je fajn, da nimamo preveč marinade, da nam ne bo vse skupaj potegnilo not. Tako, zavarjeno, to gre zdaj še samo v vodo, kaj imam to, svinino, ja, nekje na 70 stopinj za nekaj časa in potem, ko bo to pripravljeno za izdajo, še samo damo na vročo ponevo in imamo neverjeten standard pečenega mesa. Vzdrževanje in nega teh mašin. Pri navadnih varilnikih je pomembno samo, da te žičke ne stresiramo, da jo ne vlečemo gor, sploh pri kaki vrečki, če vidite, da se je malo perel, ne s frustracijami cufati, nežno, ker več stresa, ko bo na tej žarilni nitki, prej bo le-ta odpovedala, šla v penzion. Pri vakuumirkah, recimo po sous vidu, normalno je, da neki marinade potegne not, ker je to močen vakuum in tudi tako so skonstruirane, da se to lahko naredi. Pa vendar, kadar mi vakuumiramo meso, sploh čez surovo, si lahko privoščimo čistilo na podlagi belila, klora, lahko je tudi razkužilo. Načeloma, če so noter samo neki taki sokovi, ni take panike, se samo obriše z nekim blagim čistilom, kakim bolj naravnim. Ampak se veste, ko je enkrat surovo meso v igri, to je treba biti pedanten. Tu ni kaj. Tako, sploh ta sesalna komora je zelo pomembna, da je dobro očiščena, ko če ne, pa to treba fejst stiskati, pa ne vakuumira v redu, pa sam živci grejo. Ni časa za to. Življenje je prelepo in prekratko, da bi se živcirali zaradi vakuumirk. Tako. Potem pri teh vakuumirkah je tudi spodaj en varnostni ventil. Vidite, ko se ga takole zavrti, se ta vzame ven in to je varnostni filter za črpalko. Malo so drobni deli z občutkom. Ta pena se opere, se postavi, posuši, opere, posuši, postavi nazaj in potem vstavi nazaj v komoro. Oziroma, pardon, ta varnostni ventil se da nazaj noter v zauk kanal,
varnostni kanal. To je pa to, vsa umetnost. Ne pregrevati žičke, ne je cufati, imejte kvalitetne vrečke, dosti dobro stisnite, redno pregledujte tele, kaj so že, dihtonge, joj Siniša po domače, pa ti pa tvoja domačnost, tesnila, hvala lepa. In to je to, in vakuumirka bo delala dolgo in vaša shramba bo perfektno zorganizirana. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tako radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretne vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeus.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani Še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.